Pozdravljeni. Je konec dvorjenja Maxu Verstappnu? Na to in še marsikatero drugo zanimivo vprašanje bomo skušali poiskati odgovor v naslednjih minutah. Če ste danes, 4. oktobra, odprli spletne strani, ki se ukvarjajo s Formulo 1, ste lahko dobesedno na vsaki zasledili zanimiv članek. Toto Wolff naj bi nehal dvoriti Maxu Verstappnu. Da ne bo nesporazumov, ne gre za nobeno romantično razmerje, ampak Toto Wolff je spregledal in videl, da Maxa Verstappna pravzaprav ne potrebuje v tovarniški ekipi Mercedes. In mnogi boste dejali novica, ki pravzaprav ni novica. Že konec avgusta smo lahko zasledili, da pravzaprav je Toto Wolff prenehal zasledovati Maxa Verstappna, in ko so seveda sredi septembra uradno potrdili, da bo Lewisa Hamiltona nasledil Andrea Kimi Antonelli, je bilo jasno, da za Maxa Verstappna ni prostora. Čeprav je treba nekaj poudariti. V letošnjem poletju so potekali intenzivni pogovori med menedžmentom Maxa Verstappna in tistimi glavnimi odgovornimi pri tovarniški ekipi Mercedes. Ampak razumeti moramo, da v Formuli 1 se vsi pogovarjajo z vsemi. Ko je Adrian Newey objavil, da zapušča Red Bull, so se seveda pokazali tudi pri Williamsu in rekli: glej, Adrian, pri nas je zate zmeraj prosto mesto. Čeprav dvomim, da je kdo izmed nas v resnici verjel, da bo Adrian Newey pristopil iz Red Bulla v Williams. Ampak Max Verstappen danes je ena izmed tistih figur, ki pritegne veliko število sledilcev in seveda tudi marsikaterega pokrovitelja. Zato je zanimiv. Po drugi strani govorimo o vozniku, ki je dosedaj osvojil 3 naslove svetovnega prvaka. Verjetno letos bo se boril tudi za 4. Tako da izločiti ga a priori iz kakršnikoli možnih prestopov je seveda absurd. A ne smemo mimo naslednjega dejstva. Max Verstappen ima z Red Bullom podpisano pogodbo do konca sezone 2028. Ampak smo v svetu Formule 1, kjer marsikdaj pogodbe niso vredne papirja, na katerem so natisnjene. Ampak tudi, če je pogodba trdna, ima zagotovo tiste klauzule, ki omogočajo predčasni izhod. In običajno te klauzule so vezane na rezultate. Naprimer, če ekipa v določeni sezoni ne doseže nekega mesta na lestvici konstruktorjev, lahko voznik predčasno prekine pogodbo brez kakšnih penalov. In obratno, tudi ekipa lahko prekine sodelovanje z določenim voznikom, če ta ne doseže določenih rezultatov, naprimer mesta na lestvici samih voznikov oziroma določeno število zmag ali prisotnosti na zmagovalnem odru. Vsak voznik, vsaka ekipa ima drugačne klauzule in mi, navdušenci, jih nikoli ne bomo videli. Ampak vemo, da so. A treba je tu razumeti, da Toto Wolff je znan po tem, da rad nagaja. In ena izmed njegovih najljubših tarč je Christian Horner. In zato, po mojem mnenju, je razumljivo, zakaj je Toto Wolff celo poletje se v navednicah trudil z Maxom Verstappnom, ga skušal priklicati v tovarniško ekipo Mercedes, čeprav niti sam ni verjel v realnost take opcije.
menim, da je bil Andrea Kimi Antonelli že od vsega začetka tisti edini pravi naslednik Lewisa Hamiltona, še posebej zaradi tega, ker je produkt vozniške šole Mercedesa in pod okriljem Tota Wolfa. Konec koncev, George Russell in Andrea Kimi Antonelli skupaj verjetno staneta bistveno manj kot en sam Max Verstappen, ki je eden izmed najbolje plačanih voznikov na celotnem štartnem razporedu. In obstajajo še mnoga druga vprašanja. Naprimer, ali Max Verstappen v prehodu k recimo tovarniški ekipi Mercedes bi bil sposoben ponoviti vse tiste uspehe, ki jih je nanizal pri Red Bullu. Namreč Red Bull kot ekipa v kar nekaj zadnjih sezonah je delovala popolno. Ne govorimo samo o Adrianu Neweyu, govorimo o vseh, ki so sodelovali, ampak če smo sledili dogajanju okrog prestopnega roka, smo lahko opazili, da mnogo ključnih figur je zapustilo to ekipo in se seveda razpršilo po celotnem spektru ekip Formule 1. Torej, Max Verstappen zagotovo ni tisti edini faktor, ki lahko zagotovi zmage. Po drugi strani, v trenutku, ko je Red Bullu začelo iti malce slabše, je Max Verstappen postal izjemno nervozen. Njegovi izpadi so bili bistveno bolj pogosti kot naprimer tista uporaba kletvice na veliki nagradi Singapurja. In tudi zato Max Verstappen lahko ni postal tista prioriteta pri mnogih konstruktorjih, ki imajo za seboj prestižne izdelovalce športnih ali drugih serijskih osebnih avtomobilov. In tu seveda lahko začnemo razmišljati, kdo si želi nekoga, ki bo, na primer, javno po radijski zvezi blatil znamko, ki mu plačuje račune. Zopet se bomo vrnili k Fernando Alonso in tistemu znamenitemu GP2 engine. In verjetno to je bila šola ne samo za Hondo, ampak tudi za marsikaterega drugega proizvajalca. In verjetno alarmni zvonec v celotni družini Verstappen in seveda celotnemu njegovemu menedžmentu z vermilnom načelom. Namreč prav to obnašanje zna zapreti marsikatera vrata. Čeprav verjamem, da navdušencem je mogoče tudi to všeč. Ampak, če smo realni v tem trenutku, kakšne opcije ima Max Verstappen? Če bi se slučajno odločil v resnici zapustiti Red Bull. Pri McLarenu sta vsaj srednjeročno oba sedeža zasedena. Seveda Lando Norris in Oscar Piastri sta tudi dovolj velika talenta, da nihče pravzaprav si verjetno ne želi Maxa Verstappena. Ne bi dobili nobene dodane vrednosti. V tovarniški ekipi Mercedes smo že razčistili, imajo Russella, imajo Antonellija. Če ne bi prišlo do nekega kolapsa celotnega sistema, tudi tu vsaj srednjeročno sta oba sedeža zasedena. Imamo seveda skuderijo Ferrari, kjer prihaja Lewis Hamilton in kjer ima Charles Leclerc zopet dolgoročno pogodbo. Vidimo tu kakšno opcijo. In še posebej Ferrari zna biti izjemno delikaten, kar se tiče izjav samih voznikov. Se kdo spomni, kako je Alain Prost izgubil svoj sedež pri skuderiji iz Maranela, še preden je bilo konec sezone 1991. Dejal je, da njegov Ferrari je okreten kot tovornjak. In seveda ne gre za toliko olepšeno verzijo, uporabljal je približno te besede. V primerjavi s tistim, kar bi lahko dejal Max Verstappen, izjemno blaga izjava. Ostane nam seveda še Aston Martin, kjer v naslednjih dveh sezonah lahko pričakujemo, da bo Fernando Alonso še zmeraj prisoten na štartnem razporedu
in kjer ima seveda Len Stroll, lahko bi dejali skorajda zagotovljeno mesto. Imamo prisotnost Adriana Newaya, imamo prisotnost Honde v sezoni 2026 in ali bi bila ta opcija primerna za Maxa Verstappena. Seveda po svoje bi bila, ampak tudi daleč od tistega, kar si Max želi od ekipe Formule 1. Namreč Max kot vsak drugi voznik si želi zmagovati. In tu bi lahko nastal kakšen problem. Imamo seveda še 5 preostalih ekip na štartnem razporedu, ampak smo prepričani, da bi bile zanimive za samega Nizozemca, mogoče in poudarjam mogoče Audi, če res ne bi bilo kakšne druge dobre opcije. In še to pod pogojem, da bi ga bogato plačali, v bistvu nekaj takega, kot se je zgodilo z Lewisom Hamiltonom in njegovim prestopom v Ferrari. Ampak tu je seveda sedaj zgodba zanimiva. Prebirali smo naslove o tem, kako je sam Toto Wolff prenehal dvoriti Maxu Verstappenu. Ampak poraja se vprašanje, ali je Max Verstappen kar naenkrat postal nezanimiv in seveda koliko časa bo še trajala ta, imenujmo jo, magija. Dokler bo Max zmagoval, dokler bo osvajal naslove svetovnega prvaka, bo seveda v teoriji dobrodošel v vsaki ekipi. Ampak že v sezoni 2024 lahko vidimo, da njegov lesk kar hitro izginja in da njegovo obnašanje je zmeraj manj tolerirano v tistih glavnih medijih. Zato ta njegova priljubljenost kopni kot sneg na soncu. Škoda bi bilo izgubiti takega talenta, kot je Max Verstappen, pravzaprav samo zaradi tega, ker se ne zna brzdati in ne zna obnašati. Razumeti moramo, da Max Verstappen je bil vzgojen v voznika Formule 1. In za kaj drugega ni bilo časa. Seveda Max Verstappen je še mlad, se ni jih dopolnil 30 in pred seboj ima še dolgo kariero. Ampak opažam, da marsikdaj se ne obnaša svojim letom primerno. Bolj podoben je kakšnemu najstniku, vsaj takšen je moj občutek. In prav ta razlika med Maxom izven bolida in tistem, ki ga gledamo v bolidu, bi ga znala stati marsikaterega zanimivega prestopa. Max Verstappen je produkt Red Bulla, kjer so mu podredili dobesedno vso ekipo. Dvomim, da kje drugje bi bil kdo pripravljen narediti kaj podobnega. Morda, in ponavljam, morda v Aston Martinu in morda v kakšni ekipi, ki šele prihaja in rabi pozornost, kot je že prej citiran Audi. Ampak možno, a po mojem mnenju tudi manj verjetno. A videli bomo, kaj se bo zgodilo v prihodnosti. Ampak zgleda, da Max Verstappen postaja vse manj zanimiv. Videli pa bomo, kako se bo zadeva zavrtela v prihodnje. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.